Majhna občina smo, a vendar občina velikih ljudi, velikih dejanj in tudi velikih obeležij. In tudi zato smo se, spoštovani, danes zbrali v svetem Jurjevčanici, kajti Jurjevo je praznik za nas in našo občino, kajti praznujemo že 32 let, ki smo jih skupno prehodili in da, tudi skupno soustvarili. Zato res lep in prisrčen pozdrav vsem vam, ki ste se odzvali povabilu na proslavo ob 32. občinskem prazniku. Prisrčen pozdrav je tako namenjen županu občine Sveti Jurij v Ščavnici, gospodu Andreju Vrzelu, poseben pozdrav in dobrodošlico namenjamo nocojšnjemu slavnostnemu govorniku, predsedniku Nove Slovenije, Krščanski demokrati in poslancu Državnega zbora Republike Slovenije, gospodu Jerneju Vrtovcu. Lep pozdrav je namenjen tudi ravnatelju osnovne šole, gospodu Marku Kranerju, župniku, gospodu Boštjanu Šlaju, občinskim svetnikom in članom občinske uprave, vsem predstavnikom kulturnih društev in delovnih organizacij, županom sosednjih občin, častnemu občanu, gospodu Lojzetu Weberiču, nocojšnjim glasbenim gostom, ansamblu Fantje z vseh vetrov, vsem prejemnikom nagrad in seveda vsem vam, spoštovani, ki ste prišli na slovesnost ob našem Jurjevškem prazniku. Spoštovani člani občinskega sveta, cenjeni dobitniki občinskih plaket in priznanj za leto 2026, dragi gostje, kolegica županja, spoštovane dame in cenjeni gospodje. V veliko čast in zadovoljstvo si štejem, da vas na današnji slavnostni akademiji ob 32. prazniku občine Sveti Jurij v Ščavnici pozdravim in vam zaželim vse dobro med nami. Poseben pozdrav namenjam današnjemu slavnostnemu govorniku, gospodu Jerneju Vrtovcu, predsedniku stranke Nova Slovenija, Krščanski demokrati, ki je hkrati tudi poslanec Državnega zbora Republike Slovenije. In pa seveda toplo pozdravljam med nami častnega občana občine Sveti Jurij v Ščavnici, gospoda Lojzeta Weberiča. Jurjevčani smo nekdaj pomemben člen v slovenski narodni zavesti in kot taki imamo priložnost, da vanjo zarišemo svoj sled. To bomo zmogli, če bomo med seboj in z drugimi delali za prijazno prihodnost in če bomo ustvarjalno sodelovali z drugimi iskalci takšne prihodnosti. S svojimi mislimi, dejanji in prizadevanji bomo dokazali svojo notranjo trdnost in dobili potrditev, da Slovenci ne le obstajamo, temveč še kako soustvarjamo ta novi povezani svet. Da se zavedamo sebe in svoje istovetnosti. Da je slovenstvo za nas vrednota, ki jo hočemo v svoji državi razvijati in ohranjati. Imamo znanje in sposobni ljudi. Zmoremo voljo, da povežemo vso našo ustvarjalnost in energijo. Zato sodelujemo v iskanju odgovorov za prihodnost. Spoštovani, počasi se končuje mandat občinskega sveta in župana za obdobje 2022-2026. Ponosen sem na to, kako smo v tem mandatu delali in na to, kaj smo dosegli. Vsega tega pa ne bi dosegli, če vseh različnih mnenj in dejanj ne bi uspeli prevesti na eno skupno točko. To je, da vsi, ki smo na volitvah leta 2022 dobili mandat za vodenje občine, delamo v dobro vseh občanov. V smislu tega smo v tem mandatu uskladili z veljavno zakonodajo vse osnovne pravne akte občine, na kateri neskladja z veljavno zakonodajo nas je opozarjalo Ustavno sodišče in pristojna ministrstva. In če bi takrat se še bilo, so bi mladi ljubice uživo sredi. S tamo me družam in vrtu sem bil ružic drobnih se veseli. Skloniški nevice na
svetnice, častni občan, vsi ostali prisotni, gospod župnik, pa ne bom vseh še štel, da nam koga pozabil, ampak res iskrena hvala za vabilo ob vašem prazniku. Sveti Jurij. Veste, Sveti Jurij je zavetnik med Angleži. Najdemo ga tudi na zastavi na grbu Gruzije, Moskve, na mnogih drugih mestih, na grbih mest dobimo Svetega Jurija. Najdemo ga tudi v Ljubljani, s tem, da Ljubljančani ne vejo, da je to njihov svetnik. Sem pripričan, da ne, če naredite anketo med Ljubljančani. Ampak je prispodoba prihoda pomladi in zmage dobrega nad zlim. Ste junaška moč podobljena, ko premaga zmaja, ko premaga zlo, ki je med nami. Pravi, Sveti Jurij je prav ta prava prispodoba, da se ga spominjamo na čas, v katerih živimo tudi danes. Jaz nisem prvič tukaj med vami, tudi kot minister za infrastrukturo sem bil, mislim, da dvakrat, trikrat. Na zadnjem koncu mojega mandata vem, da smo otvorili cesto pri vasi Blaguš, ko sem prav naglasil. In me na vaše kraje vežejo tudi sorodstvene povezave, k temu, da prihajam iz Vipavske doline. No, ampak zelo rad prihajam na vaše kraje, ker je to ne lepoljudno, kot vi rečete, prleške Atene, ampak gre dejansko na število prebivalcev, po mojem mnenju, z občino v Sloveniji, ki ima največje intelektualno jedro. Oziroma občino, ki je dala največje intelektualce, pa sinove intelekta naši domovini. Anton Korošec, dr. Kocbek, dr. Germič. To so trije velikani, ki jih imate tudi upodobljene pred vašo cerkvijo in na katere ste lahko ponosni in so vam lahko, gospod župan in so ostali prisotni na vdih za nadaljne delo. In sicer to, da se lahko tudi iz majhnega kraja pride v srčje Slovenije in prinese upanje. In to tisto bistveno tudi, kar je gospod župan govoril že, o razvoju občine. Dajte, Slovenija ni le Ljubljana in Ljubljana ni le Slovenija, ampak je tudi slovensko podeželje. In nemalokrat slišimo, kako je brezpredmetno, da imamo 210 občin v Sloveniji. Jaz vam povem, ki ravno tako prihajam iz majhne občine, vam povem eno stvar. To je ključno, da imamo občine, ključno za razvoj slehernega slovenskega kraja. Zato, ker prav potem, ko so bile ustanovljene občine, so se kraji, podeželje začelo razvijati. In če bomo zanemarili slovensko podeželje, se bo dogajala še večja centralizacija, delovna mesta se bodo še v večji meri selile samo v Maribor, Ljubljano, Mursko Soboto. In bomo izpraznili te lepe kraje. Jaz pa trdim, da moramo narediti korake stran od centralizacije.